vložila zdaj vdaj glasbena skrinjica, zdaj sledi nekaj pogovora, premjera videospota, potem pa spet vaše glasbene želje, tako da vi kar brez premora pošiljate SMS sporočila v S presledek TV in želeni videospot na številko 3737. No, da Tanji ne bo dolg čas, oziroma da boste tudi dame imele nekaj od oddaje, pa sta v naši družbi že dva simpatična fanta, dva mladeniča, Jaka in Robert. Lepo pozdravljena. Zdravo, Tanja. Torej, Robert Fickar je že stari znanec glasbenih odrov, zdaj lahko že tako rečemo. Jaka, ti si pa njegov prijatelj. Tako je. Kje ste se pa spoznala, kdaj, koliko časa sta že prijatelja? Prijatelja sva že približno 2-3 leta, spoznala sva se pa na delu. Na delu, v službi, tako v kliničnem centru? Delala sva preko študenta skupaj. Ampak poznava se pa tako na vida že iz osnovne šole, no. A, tako. Ko sem bila še čist mečkana obat. Kam pa si hodil v osnovno šolo? Bežigrad, osnovna šola Bežigrad. Ti si čisti Ljubljančan. Jaz sem čisti Ljubljančan, drugače sem pa pred leti živel v Grosupljem, no. Uh-huh. Tako da sem tudi malo Dolenca v meni. Potem so ti blizu tudi domače viže. Ja, domače viže. In... Katera recimo ti je najljubša? Če bi moral v tem trenutku izbirati, kaj bi rekel? Kot pesem. Narodno zabavna. Narodno zabavna. Jah, ti moja rožica je, ker no. Mi je taka najbolj udarna pesem. No. Se mi zdi, da je kar Slovenija celo. Kot kakšna himna mladih, ne? Kot kakšna himna. Kakor pred tem rdeča roža, rečemo, no, od Don Juanov. Taka. Pa ti rad prepevaš tudi druge pesmi, no svojih imaš kar nekaj, ampak vseeno povej, katere pesmi tudi rad zapoješ. Zelo rad zapojem pesmi od Brandija, pokojnega Brandija. On mi bil si ga spoznal? Nažalost ga nisem spoznal, mi je zelo žal, ker je res bil super človek. Res bil je kralj naše glasbe in ko njega ni več, je zelo velika praznina v tej naši slovenski glasbi. Drugače pa tudi zelo rad poslušam naprimer tudi, ne vem, Helena Blagne, potem Werner, potem naprimer Don Juani, ki so bili Natalija Kolšak. Dejan Vunjak? Dejan Vunjak, zelo prijeten, simpatičen fant, zelo se trudi, vendar brand je za mene brandina. Ja, Rubi, to... kako pa se je tvoja glasbena pot začela? Kdo ti je prvi povedal, da imaš posluh, da bi bilo pa fino, da bi kaj posnel? Si bil to ti sam, morda tvoja družina, prijatelji? Ne, moja družina predvsem, se pravim, že odkar vem za sebe, je pesem za mene nekaj najlepšega v življenju, rad pojem, rad zabavam ljudi in saj pravim, no. In tudi moja velika želja je bila, da postanem nekoč pevec, mami, da zabavam publiko. Ja, dragi veseljaki, Robijeva mami mi je povedala, da je bil Robi še čisto majhen fantek, star 4-5 let, da je zabaval publiko, da je plesal, torej zdržal si, ko ste bili na morju, ja, do jutra in si plesal in prepeval. Bil sem star 6 let in sem do 6 zjutraj sem plesal in prepeval in za nagrado sem dobil tak velik sombrero sem dobil takrat. In še vedno ga imam doma na zidu, res. Do 6 zjutraj 6-letni otrok zdržal, plesal. Od koga si pa dobil darilo? Darilo sem dobil pa od, to je bilo na otoku Pak, ko sedili smo na otok Pak in tam je bila ena tak klub, to je bilo za novo leto in mislim, da je človek, mislim, da je bil v Meksiki, no, za dopust ali ne vem, in je bil tako je bil navdušen, rekel, jaz dam tep ta sobrero, res, zasluži si ga, ti si car, res, vsi so se smejali. Kako rečeš, da je v tebi kaj dalmatinca, glede na to, da vem, da rad hodiš na morje, ja, da imaš rad poletje? Meni vsi moji prijatelji doli na Hrvaškem govorijo, ti si pa dalmatinski Slovenec si ti. Ti si pravi, res, živim s to glasbo, vse pravim, zabavna naša slovenska pa dalmatinska glasba sta za mene, res. Tudi tvoj najljubši letni čas je poletje? Ja, moj najljubši letni čas je poletje, mesec juni, čeprav je že mimo, ampak vse tam do septembra se kar. No. Kdaj pa imaš rojstni dan? Rojstni dan imam pa oktobra, takrat, ker že počas zima se približuje. Približuje, ampak vedno je tako, da 11. oktobra, ko imam rojstni dan, je še lepo, potem pa pade zima, sneg. Pa tudi smučaš?
Smučam, zdaj že kakšne 5 let nisem smučal, ampak smučam pa na vodi. No. Uh-huh. To pa zelo obvladam, smučanje na vodi, tako da vsako leto sigurno. Že komaj čakaš, da boš odšel na dopust. Komaj čakam, da si pripnem smučke. In... Robi, danes pa si v naši družbi predvsem zato, da si premierno ogledamo tvoj nov videospot. Ja, dragi veseljaki, premiera, ki smo jo napovedovali že cel dan na Radiu Veseljak, na Facebook profilu televizije Veseljak, v časopisu Svet 24, kjer je bil včeraj velik članek, premiera videospota z naslovom Zblaznela strast. Robi, kar povej, čemu tak naslov? Tak naslov... Predvsem Robi je bil nekaj časa v vezi, imel je resno punco, to se ni šlo in potem se je Robi odločil, da si poletje vzame za sebe, da Robi malo zblazni, da zapleše z lepimi puncami, povabi čudovite prijatelje. Kaj si moral ti Luka delati v spotu? Jaz sem na začetku sem me prišli iskati, ne, z avtom, smo se jaz pa Robi pozdravila in smo se skupaj odpravili na morje. Potem smo se tam srečali s puncami in smo šli naprej na morje. Kakšne pa so bile te punce, ki so zaigrali v videospotu? Lušne so bile. To prave, ne? Ja, tudi plesati si moral na plaži. Tako ti je. Si že ogledal delček videospota, celega pa ne? Tako je, ja. In ko me čakaš na premiero, ko me čakaš, kako boš izgledal v videospotu? Seveda, seveda. Torej, Robi, ti si napisal pesem in to kar v 10 minutah. Ja, ta pesem v 10 minutah, kar naenkrat, samo list papirja, kuli in to je to. No. Kdo pa je naredil glasbo? Glasbo naredil pa le Zibelnik, res super človek. Je tudi on že videl videospot? On še tudi ni videl videospota. Ravno danes snimajo njegova skupina Sopranos videospot, tako da danes nažalost ne more v živo, si bo pa jutri z veseljem pogledal na YouTube. Še enkrat povejmo, kaj vse se je dogajalo. Torej, v videospotu si nastopil ti, dva prijatelja in tudi tvoj brat, ki pa ni glasbenik. Moj brat ni glasbenik, moj brat je pa izjemen športnik. V preteklosti je plaval, bil je res izvrsten plavalec, res čestitke. Je pa vedno rad poslušal glasbo, vedno je rad poslušal tudi mene, cenim me kot brata, cenim njega in mislim, da je to prava bratska ljubezen. V videospotu so nastopile punce iz plesnega studia Dance Floor z vodjo Miro Ficker, ki jo prav lepo pozdravljamo v tem trenutku, ki sedi doma in čaka videospot in ni ga še videla. Njena sestra je tudi nastopila, pa še tri druge plesavke in tudi Julija Koščak. Ja, to je bila pa tista punca, ki te je želela obdržati, ti si pa rekel, jaz grem, dovolj imam. Dovolj imam, grem, poletje je. Vroče punce čakajo, z boki migajo. Ob meni je bila ena punca, nasprotih je bilo pa 5. Se bom odločil za unih 5. In Robert, po pravici, če je 5, ne bom gledal. Ne. Pri teh letih pa res pa ne. Pa če ni fuši, je za vse dosta. Ne, ja, seveda. Zato je tudi prijatelje povabil. Ja. Snemali smo tudi na plaži v Portorožu, kjer je bilo pod odrom, na katerem si nastopil kar 2000 ljudi. Ja. Portoroška plaža nam je z veseljem odstopila del plaže, agencija Mondial Travel pa dovolila, da si nastopal na odru. In Robert, kako je bilo, ko je 2000 mladih plesalo, migalo ob tvoji pesmi? Noro, Tanja, najprej je bilo okoli 1000, potem pa 2000, ko smo zblaznela strast. Dekleta nastopajo v kopalkah, na koncu je tudi sončni zahod. Res, punce so se, res so se dokazale, predvsem zahvala gre Miri Marič, ona je izvrstna plesalka, res obvlada zadevo, lušna punca, ena izmed najlepših in res čestitke za njo in za vse njene plesalke, ki jih je tako lepo naučila svojo koreografijo in so blestele. Povej, Robi, katera je ti bila pa vseeno najbolj všeč? Je bila to Julija, je bila to Mira, je bila to Mateja? Ne. Šestih je bilo? Vse punce, res, vse punce so zelo... jaz snobeno, da je ena boljša, ena slabša, vse so bile res, vse so bile čudovite. Pač Miro Marič poznam malo dlje, tako da... imam z njo tak prijateljski poseben odnos, drugače pa lej, čestitke grejo vsem puncam. Še to morava povedati, preden, dragi veseljaki, si res premierno gledate videospot Robija Fickarja, ki je dolg kar 4 minute, uživali boste tako moški kot ženske. Prvi del pa je bil posnet, čisti začetek, še preden začneš prepevati, pa je bil posnet pri tvoji babici v spalnici. Zbral sem si spalnico. A bo gledala danes? Bo seveda bo gledala. Moja soba, se veste, kako je...
fant star 23 let, to je vse po tleh, vse levo, desno, čeprav tudi po spravam, a ne, ampak zjutraj, ko se zbudim, najprej se veš, niti iz posteljca gor, babica ima pa vse kaj v škatelci, vse se svet, vse je v prano, vse diši po, ne vem, po čemu sem, res tako, da smo si izbrali kar to spalnico od babice in me ni sram priznati, no, res, posla je ena in zbudil sem se kar prerojen. In zdaj je prav zares čas za video spot ja, premierno izdelek ekipe televizije Veseljak. Samo tukaj si boste lahko gledali video spot Zblaznila strast in Robert Ficker, ki pravi vroči Robert. Pa poglejmo. Seksi boki migajo in pritisk mi dvigajo. Up.
No, pa ste videli premierno, nov videospot, nov izdelek ekipe televizije Veseljak, predvsem pa Roberta Fickarja. Robert, zagotovo si ponosen in Jaka, kaj pravi zdaj, ko si videl celoten videospot od začetka do konca? Fantastičen spot, res. Eden izmed boljših, ki sem jih videl. Ja, hvala, Robert. Kaj pa so bili prvi odzivi? No, celega še nihče ni videl, ampak nekaj delčkov pa tvoje mami, prijatelji. Vsi so rekli, Robert, to je pa čista ameriška scena. Babe, alkohol, pa velik denarja. Kje si pa imel denar? Pa dobri avti. Ja, pa dobri automobili. Skrivam ga pod pojslo. Skrivaš ga, torej se splača priti k Robertu domov. Robert pa je tudi tisti, ki se rad odzove dobrodelnim dogodkom. Nastopil si za Sento, za dekle, ki je pri 14 letih ostala brez noge, zgubila jo v prometni nesreči in pred kratkim konec meseca junija si odšel in si z veseljem nastopil. Ja, res. Punca svaka je čas, da ima tako voljo do življenja in da gre naprej. In res, z največjim veseljem sem zapel za njo in upam, da sem jo tudi jaz osrečil, tako kot drugi glasbeniki tisti dan. Ja, na tvojem Facebook profilu, kjer se te lahko najde, kjer so vsi tvoji kontaktni podatki, verjetno spletne strani še nimaš? Spletne strani še nimam, vendar je v izdelavi, tako da nekje septembra meseca bom tudi to. Torej, na Facebook profilu sem videla, da rad prideš na Abrahame 60-letnice, ja, na krste, birme in podobno. Vse razne stvari, rade volje se odzovem, nisem tako drag, tako da se da vse z mano zmeniti, res. Ampak, Robert, zdaj te gledajo, recimo tudi malce starejši in si mislijo, o ti šment, kako je Robert zdivjan. Naj povem, da to sploh ni res, da ima Robert tudi lepo pesem z naslovom Hvala ti mama, ki je na radiju Veseljak kar nekajkrat zmagala na lestvici. Tudi ostale tvoje pesmi so zelo mirne. Povej, kaj več o njih. Ja, vse moje pesmi do zdaj so bile bolj mirne, razen pesem Pod okriljem sonca, ki predstavlja mene kot Roberta živahnega, ki skače na okolje, kakor kitara, ki skos non-stop je v movingu. Drugače, ostale moje pesmi so pa bolj balade, bolj o nesrečni ljubezni. Čeprav pri meni je bilo vedno tako, tudi ko nisem bil nesrečen, sem rad poslušal balade, take pesmi. To so pesmi, ki se te dotaknejo. Tako da, ja, moja prva pesem, drugi gre je ti srce, ko je bila lansko leto posneta, je z Boštjanom Konečnikom kot tekstopisec in Aleš Zibelnik kot aranžma sta naredila, tista je moja prva balada in nekako se mi je balada prišla je v mene in sem hotel nadaljevati z njimi, vendar sem se zdaj odločil, da Robi je še mlad, Robi je poln energije in Robi nadaljuje zdaj s samimi poskočnimi in udarnimi pesmimi. Že veš, kaj bo naslednja? Ja, naslednja pesem bo bolj mirna, vendar bo tudi udarna, da bo zopet. Da boš spet sam napisal? Zopet, tekstopisec, zopet sam in aranžma, zopet ali Zibelnik, res. Zelo sem zadovoljen z njimi skupaj. Svakoteno. Kdo pa ti je napisal pesem Drugi gre ti srce pa Hvala ti mama? Hvala ti mama sem napisal sam. Ta pesem posvečena moji mami, res, res ona je čudovita oseba in to pesem sem namenil le njej. Drugi gre ti srce pa je napisal tekst Boštjan Konečnik. In kaj ne rečem, fant od fare, napisal je super pesem, ki je uspela in smo... In je bilo kar nekaj pozitivnih stvari, tako da super pesem za začetek karijere. Robert, kaj pa oboževalke? Oboževalke? Zdaj bo verjetno vedno več? Ja, mislim, mene zelo všeč, da imamo oboževalke kot vsak pevec, tako da vsaka, ki ima kakšno željo, za kakšen CD, za kakšno kavico, pač to je čisto prijateljski odnos, tudi poslovni. Tako da ja, vesel sem, da imam čim več oboževalk, zakaj bi skrival, če pač tako je. Tako da oboževalke vabljene na mojo Facebook stran. Potem pa še prej povej, kaj več o tebi, torej kaj rad gledaš, recimo rad hodaš v kino? V kino bolj ne, sem pa bolj športni tip človeka. Kateri športi so ti všeč? Plavanje, poleti zelo plavam, drugače pa kolesarjenje. In hoja v hribe, plezanje, smučanje na vodi, najbolj pa predvsem kolesarjenje. Kaj pa najraje ješ? Najraje imam pa pohanega pšanca, pražen krompir in liter Coca-Cola. Kaj pa ti, Jaka? Špagete. Špagete, s kakšno omako? Mesno? Mesno, seveda. Za mišice. Česa, Robert, pa ne maraš? Segedina.
Če te punca, če te hoče razočarati, mora da pa fižolovo juho, pa se gledi, da ne boš zadovoljen. Ta pa, če bi moral izbrati sladoled, kateri vkus ti je najbolj všeč? Pistacija. Super. Pistacija, tak, polnega okusa je res. Rajš imam take bolj masne sladolede, kot take vodene. Ampak se pravim, no, jaz sem tudi sladkosned, vse, kar je sladkega pojem, no. Nisem pa, zberčen. Kaj pa glede na to, da pišeš tudi tekste, sam si že kdaj dekletu napisal pismo? Sem napisal pismo in bila je zelo presenečena. Wow, ti to kar iz glave, to hiter vse. Sem rekel, jah. Navdih, ne? Pa, če robi je robi, a ne. Hitro in vse. Univerzalno. Jaj, Robi, jaz komi čakam spet tvoje nove izdelke, torej, dragi veseljaki, si v danes naprej lahko zaželite zblaznelo strast v vsaki vdaj glasbene skrinica. V teh dneh boste seveda večkrat prav vsak dan videli tudi na televiziji Veseljak, tudi na Facebook profilu. Roberta pa najdete na Facebook profilu, tako da upišete robert.fitz, ker ne se bati, Robert zna biti in živahen in umirjen, tako da povabite ga na svojo zabavo, na Abrahama. Ena gospa je rekla, da si lani nastopil na njeni 60-letnici in da si prav vse očaral in celo ganil do solz, jaz ne vem, kaj točno si počel. Ja, zelo vse pravim. Jaz delam drugače na ortopedski kliniki in imam zelo rad. Rad imaš ljudi. Rad imam ljudi, stare ljudi in se mi zdi, da stari ljudje rabijo neko pozornost in to je tono in sem jim zelo naklonjen in seveda oni meni naklonjenost tudi vračajo. Robi, kaj bi še vse sporočil čisto za konec znajnega pogovora vsem, ki te gledajo? Vsem bi, predvsem zahvalil bi se še enkrat vsem, ki me podpirajo, mojim oboževalcem, predvsem tudi plesavkam, Miri Marič in pa vsem drugim, seveda tudi Juliji za ljubosumno punco. In vsi tisti, ki me radi poslušate, ki imate radi stopiti v stik z mano, pokličite, pišite mi, izpolnim vam vse želje. Janko, tudi tebi najlepša hvala za obisk v studio, morda še ti pozdrav vsem veseljakom. Zahvalil bi se Robertu, da me je povabil v svoj spot. Res sem hvaležen. Z veseljem sem nastopal. Tako večen spomin, ne? Večen spomin, seveda. Res je, kaj so pa, ti imaš dekle? Seveda. Kaj pa je rekla? Rekla je, mislim, nisem še videla, kako bo to izpadalo, ampak mislim, da je bo všeč, no. Vem, da je bo všeč. Pa čuvati bo morala, boš tudi ti pridobil kakšno novo oboževalko. Seveda, seveda. In tako je bil Robert Fitzkar z nami, zaželite si njegov nov video spot, tudi v glasbeni skrinici. Mi pa gremo naprej z vašimi glasbenimi željami. Čim prej pišite na Facebook profil televizije Veseljak, pokličite nas v studio na številko 01 588 0696 in pošljite SMS sporočilo v S presledek TV in želeni video spot na številko 3737. Tako je storil tudi Franc, ki si je zaželel Natalijo Verboten skupaj z Modrijani v video spotu Spomni se pomladne ljubezniti. Dragi Franc, samo za vas.